torej tudi bilo, ne samo za kratko dobo, ampak čim boljše in čim dalj in zavedno, če Bog da. Drugač pa, kaj si, kaj je bilo zadnje vprašanje? Če bi rad še kaj, če želiš kaj povedati Slovencem, ki so ti v tem razgovoru prisluhnili po radijskih valovih, zdaj imaš priliko. No in kam naj rečem, mislim, da sem jaz siti, preveč govorim. Po en stran je pa tako, da sem nekako zrasel v to našo narodno skupnost. Tudi če si enega 33 let, sicer to po modernem je par let, potem pa greš drugam, med druge ljudi. Tukaj se pa počutim nekako kot oče vseh. Toliko sto in sto parov sem poročil, jim otroke krstil, zdaj že njihove otroke poročam in otroke otrok krščujem. Ne? Imaš tisto občutek, da pripadaš k njim, oni pripadajo tebi. In to je, se mi zdi, da recimo mladi duhovniki, ko so vsake tri leta na drugem kraju, ne bodo nikdar tega občutka imeli. Ne? In je en lep občutek, se mi zdi. Morda tudi strani ljudi, vsaj zdi se mi tako, nekako smo zrasli drug od drugega in imam občutek, da smo res kot ena družina in...